Lepo pozdravljeni v Posavskem obzorniku. Obdale so nas čudovite jesenske barve. In v oktobru je imela občina Brežice praznik, zato bo dobršen del tokratnega obzornika posvečen tamkajšnjim dogajanjem. Bolj kot praznovanje pa so jih zaznamovali prebežniki in tudi to tematiko bomo povzeli. V občini Brežice se počutijo talce brezčutnih odločitev mednarodne politične skupnosti glede beguncev, je na svečani seji ob prazniku občine Brežice dejal župan Ivan Molan. Za svoj odziv in pomoč v humanitarni katastrofi si občani, še posebej tisti ob meji, zaslužijo priznanje. Tokrat so najvišje nagrade v občini, oktobrske nagrade, prijeli Slavko Bizjak, Rudolf Deržič in Vilko Urek. Dragutin Križanič je imenovan za častnega občana. Slavko Bizjak in Rudolf Deržič sta uspešna podjetnika s čutom za lokalno skupnost. Vilko Urek z osnovne šole Bizeljsko pa se je uveljavil kot glasbeni pedagog v regiji. Za glasbo živi tudi častni občan Dragutin Križanič, ki je službo v Zagrebškem simfoničnem orkestru pred dobrimi 20 leti zamenjal za vodenje glasbene šole v Brežicah. Če dobiš nagrado od sredine, v kateri živiš, ona ima posebno težo. Biti Brežičan pomeni pripadati eni skupini ljudi oziroma eni sredini, v kateri kultura ima svoj domicil. Kultura bogati življenje, ker ustvarja boljše medčloveške odnose, je dejal laureat. Če želimo igrati v nekšnem orkestru, če želimo pet v nekšnem pevskem zboru, moramo spoštovati neka naravna pravila, moramo drug drugega poslušati, moramo drug drugega razumeti, moramo se prilagajati drug drugemu. In se rezultati tega udejstovanja v takšnih ansamblih morajo poznati nekje. Brežiška občina je kulturno zelo bogata. Če samo pogledate malo številke, ki so vezane na to našo amatersko kulturo, vidite, da Brežice imajo 26 pevskih skupin, od malih skupin pa pevskih zborov, tam Raški orkester, godbe. Samo v Vrtičah so 4 skupine, ki plešejo. 4 v eni vasi, od malih do odraslih. In to, takšna dejavnost področja amaterske kulture mora in prinaša rezultate. Ti vzorci večjega medsebojnega razumevanja se prenašajo tudi na druga področja. Dokaz je odziv na begunsko krizo. Na te priložnosti bi dal vso zahvalo predvsem našim občanom, ki res izjemno prostovoljnost in pa veliko srce so pokazali tudi v tej humanitarni krizi. Prav tako čestito vsem nagrajencem in se zahvalil vsem občankam in občanom, ki aktivno sodelujejo pri raznih aktivnosti in našo občino so ustvarjajo lepšo. Podeljenih je bilo še 3 občinskih priznanj. Podjetju Darsat za uspešno delo v sadjarstvu, športnemu društvu Skopice in prostovoljnemu gasilskemu društvu Brežice Okolica. Svečano sejo so glasbeno obogatili Tomaš Zevnik na klarinetu, Uroš Polanec s harmoniko ter vokalna skupina Bizeljske šole. V Kostanjevici na Krki bodo 4 leta po prvih delitvah preplačilu telefonijo vključno s pisanjem odloka vrnili na začetek. Očitki o nepravilnem obračunu so se izkazali za upravičene, čeprav so jih nekateri hoteli prikazati kot politične. V Kostanjevici na Krki postopek vračila sredstev iz naslova preplačilu telefoniji ni bil pravilno voden in denar ni bil sorazmerno razdeljen, je ugotovila delovna komisija, lani ustanovljena na pobudo svetniške skupine. Občinska uprava je bila z odločbo o prekršku obveščena, da je s tem za občino nastala protipravna premoženska korist v višini 242 000 evrov. Pred Božičem morajo upravičenci dobiti nove izračune oziroma anekse k poravnavi na svoje naslove, so sklenili na seji občinskega sveta. Od 1 160 000 evrov je občina za delitev sredstev ljudem namenila le 24%, kar je nesorazmerno, je ugotovljeno v pritožbenem postopku sproženem strani upravičencev. Dokumentacija ni funkcionirala, le ogromno poravnav, se pravi 500,
Tako da smo prišli do zaključka, da se je telefonija peljala netransparentno, ni bilo v skladu z zakonom. Odločbo o prekršku z upravnega sodišča, kjer so navedene nepravilnosti v postopku in višina protipravne premoženske koristi, je občina dobila lani in ni ukrepala. Gre za denar zadržan na podračunu občine, saj 40 upravičencev še ni podpisalo poravnave. V primeru, da je na višjem sodišču zadeva neugodno rešena za občino, se pravi po posebnem postopku ta zadeva protipravno premoženjsko koristi odvzame. To pa mislim, da tam piše zakon o kazenskem postopku. Zato sem isto pozoril oziroma izpostavilo dejstvo, da ta odločba je prišla leta 2014 in da občinski svet kot najvišji organ nismo bili seznanjeni s to zadevo, se mi zdi malo smešno. Statutarno pravna komisija mora pripraviti popravek odloka o postopku vračanja denarja od telefonije, ki bo podlaga za nove izračune. Delovna komisija na čelu z Andrejem Rajerjem pa postane komisija za vračanje vlaganj. Mi smo se tudi pogovarjali kot svetniška skupina, da občinska uprava je okužena in ne želimo, da bi sodelovala pri pripravi odloka vračanja vlaganj v javno televizijsko mrežje. Tako da take namene imamo, kaj bo pa v resnici, pa bo še pokazal čas. Župan, ki je lani sodno oporekal ustanovitvi delovne komisije, zdaj z njo tvorno sodeluje, saj je vsem v interesu dokončna rešitev tovrstne problematike. Jaz nimam biti na koga jezen, to je moja funkcija kot župana. Jaz sem dolžan spoštovati zakon. Kako bo odločili organi, tako bom tudi voljo tega upošteval. 6 let trajajoči spor glede vračila denarja iz naslova telefonije se končno zaključuje. Morda pa ne za vse upletene, saj se je na seji razvnel besedni dvoboj z obeti, da se ne bo končalo le v svetniških klopeh. Podžupan Aleš Kegljevič je komisiji očital pristranskost pri odločitvi. Po kakšnih kriterijih so pregledali le spise članov nekdanje komisije za telefonijo, katere član je bil tudi sam. Svetnik Anton Zagorc pa je ostro odvrnil, da je tista komisija delovala preveč z pozicije moči in premalo transparentno. Na pobudo nekaterih lokalnih politikov je pred leti nastal projekt Feniks. To je rezervacija prostora za gospodarsko cono ob vojaškem letališču Cerklje ob Krki. Pa obstaja verjetnost, da se Feniks sploh dvigne iz pepela? Ministrica za obrambo si je z ministroma za infrastrukturo in za gospodarstvo ogledala letališče. Namen obiska je ocena možnosti oziroma potreb, da se del letališča nameni za gospodarski razvoj, opredeljen v projektu Feniks. Državni prostorski načrt za posodobitev vojaškega letališča z možnostjo civilne souporabe je bil sprejet leta 2008. Zdaj bo novo ustanovljena medresorska komisija opravila analizo stanja. Seveda je tukaj najprej vprašanje, ali se to letališče odpre tudi za civilni del, kaj je potrebno za ta namen še narediti, ter seveda tudi vprašanje izgradnje poligona varne vožnje. Glede poligona za usposabljanje letaliških gasilcev in reševanja s helikopterjem je obrambno ministrstvo pred vložitvijo zahtevka za pridobitev gradbenega dovoljenja. Preveriti bo treba tudi ekonomsko upravičenost gradnje priključka z letališča na avtocesto. To so vse te stvari, ki jih je torej še potrebno narediti za to, da bo ta civilni gospodarski del zaživel, tako da vse te stvari bodo torej preučene in odločene. Dokdaj ministra nista povedala, sicer pa je posodobitev letališča v zaključni fazi. In v bistvu se še letos bo začel postopek pridobivanja obratovalnega dovoljenja za tisto višjo fazo, ko jo rečemo letališča, torej za kategorijo 1, ki pomeni letenje tudi v slabšem vremenu in s pomočjo navigacijskih sredstev. Kdaj bodo dobili potrjeno kategorizacijo, je odvisno od Agencije za civilno letalstvo. V bistvu se še letos bo začel postopek pridobivanja obratovalnega dovoljenja za tisto višjo fazo, ko jo rečemo letališča, torej za kategorijo 1, ki pomeni letenje tudi v slabšem vremenu in s pomočjo navigacijskih sredstev. Ocenjena vrednost posodobitve letališča je bila 80 milijonov evrov, a so uspeli vse narediti za 75 milijonov, je povedal Jože Lacko. Narediti morajo še cestni priključek Južne Črešnice. Zadnje stvari delamo, če pogledate luči na letališču že gorijo, pri 14 dnevi smo pridobili dovoljenje oziroma dovoljenje tehnični pregled za navigacijska sredstva s posebnim preletom letala,
ti rezultati so vsi ugodni, tako da to so predpogoji, tehnični predpogoji, da se lahko vloži. Glede na dogovore ob širitvi letališča, obrambno ministrstvo z domačini nima nerešenih vprašanj. Mi smo zadovoljni, da smo vse zadeve uspešno rešili, da nimamo nobenih odprtih zadev z sosedi. Neasfaltiranih 30 metrov nove obvozne ceste pa ni obstalo zaradi nemarnosti ministrstva, ampak je problem nastal ob iskanju lastnika omenjene parcele za cesto. Asfaltiran bo v roku 2 mesecev potem, ko bodo pravno formalna vprašanja rešena na sodišču, ne za nami, torej to nima z nami nič. Letališče Cerklje ob Krki ima na voljo vso potrebno infrastrukturo za vzletanje in pristajanje največjih letal, ploščadi za pretovor, letališki terminal za prehod potnikov in drugo opremo. Opredeljena so načela delovanja policije in carine na letališču, le 4 km oddaljenem od priključka na avtocesto Drnova. Zveza kmetic Slovenije je v svojem 20-letnem delovanju 13-krat pripravila izbor kmetice leta. Letos je ta naziv prislužila Lea Babič iz Bukovja pri Bizeljskem. Še posebej je vesela, ker je šlo priznanje prvič na vinogradniško kmetijo, znani vinogradniški kleti pa pravijo promrazi. Žirija je odločila med 6 nominacijami. Lea Babič, ki jo je predlagalo Društvo kmetic Brežice, sploh ni razmišljala, da lahko osvoji naslov. Zato je bila zmage na prireditvi v Zagorju toliko bolj vesela. Kolegice iz društva so verjele, da ima veliko možnosti ob vseh spretnostih, ki jih obvlada, vključno z dobro fotografijo, za kar je tudi že dobila nagrado. Me posebej veseli, da sem ta naslov prinesla v naš konec Posavje, v Brežiško občino, pa še posebej na naše Bizeljsko vinorodno, ker sem prva kmetica leta, ki je vinogradnica, ker mnogokrat, sej, zadnje čase se mogoče pridelavi hrane še daje pozornost, ampak vinogradništvo pa je kmetijska panoga, ki je malce v tem odrinjena, odmaknjena, ampak daje kruh tudi mnogim kmetom, ali pa vsaj velik kos kruha. Lea Babič si ob delu v vinogradu in gospodinjenju razporedi čas še za kvačkanje, pletenje, šivanje in peko, v čemer uživa. Znane so njene medene jaslice. Ki sem prve izdelala ravno med nekdanjo begunsko krizo, ko sem med vojno na Hrvaškem imela begunce 3 mesece, 2 otročka mala in denarja za darila nisem imela, pa sem jim decembra namenila iz testa, ker mi je testo kot gospodinji najbližji material, sem jim naredila medene jaslice. Bile so na razstavah tudi v tujini, znana je še po zbiranju majolk. Več kot 1400 jih je. Imamo jih iz celega sveta, tako rekoč, ker so zastopani vsi kontinenti, ker iz 63 držav iz celega sveta. No. Zakaj je bolj podrobnejšo predstavitev, pa morate priti v našo klet, pa vam jih z veseljem pokažem. Stene kleti so obložene s priznanji za dobro kapljico, ki jo pridelujejo iz roda v rod. Vinogradništvo je trdko skruha, ker smo dosti odvisni od narave in ravno letos šele prvič malo bolj smelo zremo v prihodnost po toči 2011, ko nam je uničila vinograda za, jaz rečem, vsaj 300%, ne samo 100, ker ne, letos je 2015, šele letos imamo normalno trgatev. Ne. Kljub negotovosti v takšni proizvodnji na prostem bo sin prevzel kmetijo. Sama ga v to ni usmerjala. Sta pa z možem gotovo dober zgled otrokoma, da dobro delo rodi sadove. Pri tem sem pa hotela, da sta otroka čisto, da se čisto sama odločila za poklic, celo se je šola v drugo smer, pa se je zdaj odločil, da bo ostal doma, da bo vinogradnik, ker jaz sem bila na nek način prisiljena ostati na kmetiji in nisem tega želela svojim otrokom, tako da sem hotela, da se odloči čist prostovoljno, kar bo počel katerim. Sama je bila v mladosti vendarle prikrajšana za marsikaj. Težki trenutki so bili zato, ker sem bila prikrajšana za izobraževanje, za izobrazbo. Že od takoj po osnovni šoli je bilo treba poprijeti za vse tako delo. Denarja ni bilo za
za tisto, kar so uživali moji vrstniki kot študentje, pa na morje, pa razno razne zadeve, ker so se jih mladi privoščili. Jaz sem bila zato večinoma prikrajšana, ker sem potem tudi mlada imela družino. Pozneje ji ni bilo žal, saj je lahko sama skrbela za svoje dva otroka, 19 let pa še s kapjo prizadeto mater. Leja Babič je človek, ki v vsaki življenjski situaciji skuša najti svetlo plat. Zato je tako dejavna, priljubljena in spoštovana v okolju. Mladim s kmeti, ki omahujajo glede prihodnosti, svetuje. Naj si pridobijo izobrazbo, naj poskusijo tudi morda drugi kruh, ampak naj potem z veseljem opravljajo kmečko delo, ki je, to je lep poklic v sožitju z naravo. Gotovo tudi eden od poklicev prihodnosti, saj se zdrave hrane ne da pridelati drugače kot na zemlji. Društvo kmetic Brežice združuje 14 aktivov in si bo prizadevalo, da bo naslednji izbor za kmetico leta potekal v njihovi občini. Še smo pri kmečkih ženah. Bizeljski aktiv kmetic skrbi, da stari recepti jedi za posebne priložnosti ne utonejo v pozabo. Na razstavo in ocenjevanje ajdovega kolača na turistični kmetiji Balon je letos prispelo 30 kolačev. Brežiški podžupan ima v načrtu večjo promocijo za ajdov kolač. Pred 9 leti, ko so z ocenjevanjem začeli, je prispelo na pokušino 13 kolačev. Ženske so na to spoznale, da je bolj od ocene izdelka pomembno sodelovanje. Pridružijo se nam tudi članice drugih društev kmetic ali gospe kar tako iz vseh sosednjih občin, iz celega Posavja. Moramo pa povedati, da imamo tudi dva mlada fanta, zdaj že kar nekaj let, ki je lepo vztrajno in dobro peče ta ajdov kolač. Ta bi moral postati eden od kulinaričnih zaščitnih znakov občine Brežice in v kakšnem kiosku dnevno na voljo kupcem oziroma turistom, je prepričan podžupan Jure Pezdirc. Prizadeval si bo, da se to tudi uresniči. Dnevno vprašanje, mogoče enkrat tedensko, kar smo že poskušali v mesecu juniju, ko so naša dekleta prodajala in predstavljala ajdov kolač pred mestno hišo. Ideja je všeč tudi kmetijski svetovalni službi, saj se v kmečkih ženah skriva velik potencial, pa tudi novih stvari se rade učijo. Kmečke žene se družijo in se rade družijo, vendar kadar sodelujejo ali pa sodelujemo s kmetijsko svetovalno službo, takrat vedno nekako izkoristimo to možnost tudi nekega strokovnega usposabljanja. Pa naj si bo čez zimo kakšna predavanja, kakšni tečaji. V preteklosti smo veliko delali in tako na jezikovnih tečajih, na tečajih retorike, vsekakor kulinaričnih tečajih, kjer smo predvsem tle bi poudarila obujali te stare pozabljene jedi. Med njimi je vsekakor bizeljski ajdov kolač. Obvladujejo tudi pletenico in druge posebne jedi. Pekle in obujale smo mlinčevko. To je tudi ena taka stara jed, ki je bila, ko se rekli, kot svatovska potica, ravno tako kot iz testa, podobno kot so testenine, rezanci, rezančovo testo rečemo, in pa skuta. In to se tako nalaga na plasti in se tako speče v pečici. Znak društva kmetic Brežice je pleteno srce, prava umetnost. Katerega je naučila gospa Marjanca Dobnikar, nekatere ženske in sedaj te naše članice učijo nas mlajše, da ne gre tudi to v pozabo in da gre to naprej z nami. Takšni izdelki sodijo v zakladnico kulturne dediščine, ki jo s svojim delovanjem utrjujejo aktivi kmečkih žena. Zavedanje v naši družbi o vsem tem je premajhno. Sicer beseda kmetica ali kmet ne bi pomenila slabšalnice, kot to ponekod velja danes. Minulo deževje je na plazovitih območjih Posavja povzročilo nove plazove in zemeljske udore ter začasno zadržalo dela na njihovi sanaciji. V sevniški občini zdaj nadaljujejo dela na prevoznosti lokalne ceste pri Lovski koči na Brezovcu. Sicer pa je obnova cest v spredju svetniških pričakovanj, a osnutek proračuna za prihodnje leto tega še ne predvideva. Občina Sevnica ima izjemno veliko lokalnih cest. Ta za vzdrževanje draga prepredenost se izkaže za koristno, kadar kakšen velik plaz zapre pot.
a s tem objekt oziroma vas ni odrezana od sveta. Tako je pri lovski koči na Brezovcu, kjer hitijo sanacijo velikega plazu, ki bo stal 230 tisoč evrov. In bo pred zimo zaključen. Na tem plazu ga financiramo tako občina kot država iz interventnih sredstev in se dela celovita temeljita rešitev. V tem času rešujemo tudi plaz na veliki hobajnici, med veliko hobajnico in malo hobajnico. V prihodnjih tednih bodo utrdili še plaz na cesti za Bukovje dol, ki ovira promet. Ceste in njihovo obnovo so svetniki izpostavili tudi pri osnutku proračuna za leto 2016, ki je težak 15 milijonov evrov. V spredju pa je poplačilo gradnje nove šole Tržišče in nove telovadnice v Šentjanžu. Rezervirali bodo tudi denar za sodelovanje na evropskih projektih. Prvi od teh razpisov za pripravo prometne strategije je ta trenutek zunaj. Želimo to pripraviti, tudi z tega razpisa črpati sredstva za pripravo strategije. Računajo, da bo kateri od ukrepov za prometno strategijo tudi sofinanciran. Tukaj mislim predvsem na vozlišče, prometno vozlišče, železniška postaja, avtobusna postaja, parkirišča in Kvedrova cesta kot celota. Sicer so večje proračunske vlaganja v obnovo cest po občini načrtovana po letu 2017, je povedal župan. V drugem begunskem valu je prišlo v občino Brežice čez zeleno mejo v Rigoncah tudi več kot 10 tisoč ljudi dnevno. Za domačine in lokalno gospodarstvo so bile to izredne razmere, o katerih so spregovorili na izredni seji občinskega sveta Brežice. Seja je potekala v krajevni skupnosti, najbolj prizadeti zaradi beguncev, v Dobovi. Tam zahtevajo, da se sprejemni center več ne širi in naj bo samo za migrante, ki pridejo čez zeleno mejo. Za transporte beguncev z vlaki naj velja režim, da se jih popisuje samo na železniški postaji. Ko smo si ogledali ta peron, smo bili ponovno začudeni in razočarani nad informacijam, da v Slovenijo pridejo vlaki za 1200 beguncev in ker nimamo, pa je v Sloveniji taka velikega vlaka, potem z 600 beguncev odpeljamo z vlakom naprej, 600 pa jih potem vozimo po raznih centrih, jih na drugih centrih popisujemo z avtobusom in s tem seveda ponovno delamo eno veliko nepotrebno gnečo, pa verjetno tudi stroške, tako da jaz mislim, da tu je še rezerve in še naprej pozivam vlado, da naredi vse napore, da bo popolnoma normalizirala stanje, kajti cilj vseh nas je, da živimo tako, kot smo živeli pred to begunsko krizo in bi zelo lahko se to doseglo, če bi bilo še malo dodatnih naporov. Popis naj se organizira tako, da v brežiških zbirnih centrih naenkrat ne bo več kot 3000 beguncev, je eden od sklepov občinskega sveta. Sicer pa je bilo osrednje sporočilo javnosti, da so zdaj zaradi nadzorovanega migrantskega toka razmere v občini varne. Z odprtim mejnim prehodom Rigonce so vzpostavljene spet normalne razmere za gospodarstvo in turizem, ki je bilo v 10 dneh največjega begunskega vala ohromljeno. V obrtno-podjetniški zbornici smo speljali akcijo zbiranja informacij in na tem področju Dobovskem in obmejnem področju Obrežja je kar nekaj podjetij, ki imajo do 50-60% zmanjšen promet glede tega. Med 30 prizadetimi podjetniki je tudi vulkanizerstvo Furlan. Mi ne tangiramo samo na Dobovo oziroma na Brežice. Mi smo dejansko vulkanizerska delavnica, katera bi rekel opremila celo slovensko floto lahko in del Hrvaške, tako da naš bi rekel spekter stranki je širši. In zdaj recimo ti, ki so tle blizu, občina Brežice, ti poznajo, ni toliko problem. Bolje pa problem stranke, ki pridejo, ne vem, iz Ljubljane, iz, bom rekel, širše Slovenije, tam pa ne vedo, da dejansko pri vulkanizerstvu Furlan ni problem, da se ne bi dalo pride do nas, da mi ne bi mogli neke stvari zmontirati. Bistveno je promet upadel tudi Termam Paradizo v Dobovi, kjer so dnevno odpovedovali rezervacije za krompirjeve počitnice. V Termah Čatež pa ugibajo, koliko bi jih prišlo k njim, če ne bi bilo v občini beguncev. Direktnih odpovedi rezervacij sicer ni bilo. Je pa dejstvo, da smo imeli v lanskem letu krompirjeve počitnice 100% razprodane, kar ni bil primer v letu 2015. Jure Pezdirc je kot podžupan občine Brežice za področje gospodarstva, še posebej turizma, zaskrbljen. Kako bo v prihodnje? Imamo dva momenta. Prvi je psihološki, to pomeni, ali bo ta destinacija ostala enako
prijetna in dostopna. In kot drugo, kaj se zgodi, če pride na mejni prehod nam ne 10, 15, 20 tisoč beguncev? Odgovora na to vprašanje ni, je pa ta hip država pripravljena na povračilo stroškov, ki so jih utrpele organizacije v sistemu zaščite in reševanja ter humanitarne društva civilnega področja. Ministrstvo za finance je izdalo navodila za obračun stroškov. Iz tega smo pravzaprav pripravljali že tudi izvleček za raven lokalnih skupnosti, na kakšen način bodo jim stroški priznani. Prav tako smo izdelali tudi navodilo za nevladne organizacije, ki ne delujejo v sistemu zaščite in reševanja in posebej za nevladne organizacije, ki delujejo znotraj sistema. V brežiški občini je dnevno v begunsko krizo vključenih 72 gasilcev, aktiviranih je 124 prostovoljcev Rdečega križa, veliko prostovoljcev Karitasa in Adre. Brežiška bolnišnica je v drugem valu oskrbela 223 migrantov, največ na otroškem oddelku. Zdravstveni domovi v regiji in širše imajo oblikovane dežurne ekipe. Skratka, veliko jih je vpetih v delo z begunci in dnevno s tem nastajajo stroški. Poziv bo šel pravzaprav ven ta teden s strani naše uprave. Roki za poročanje so določeni že v samem izvedenem vodilu Ministrstva za finance in potem seveda, ko dobimo te račune in ko so potrjeni, je 30 dni do dneva izplačila. Škodo imajo tudi prebivalci Rigonc. Mi smo pripravili krajevna skupnost seznam vseh parcel, po kateri so se gibali te nesrečni ljudje begunci, da so lahko popisovalci slovenske vojske to delo opravili, na vsaki parceli se oglasili in da sedaj seveda se bo videlo, ali so upravičeni do kakšne povračila škode ali pa mogoče, da dobimo kakšne nasvete, kako z temi površinami ravnati v prihodnosti, kajti zavedamo se, da to je ogromno iztrebkov tašnih in drugačnih odmetanih, tašnih in drugačnih snovi in bojim se, da v tej zemlji ali v tej travi se lahko zaredijo kakšne bolezni. Še posebej bo potrebno očistiti travnik, kjer so bili begunci. Tu moram reči, da so vaščani Rigonc pa tudi Ločin Mihalovc dnevno za temi ljudmi čistili odpadki in vse ostalo. Koliko imamo informacijo, bo s tem travnikom se pozabaval tudi VURS, da bo dal napotke, kaj in kako ravnati za naslednje leto ali leta, ki prihajajo. Veliko dela je imela tudi brežiška komunala, saj so v tednu dni samo za begunci nabrali 105 ton odpadkov. Sicer iz cele občine tedensko zberajo okoli 70 ton odpadkov, od tega 54% ločenih. Za begunci ni bilo možno frakcij sortirati, kar pomeni, da bo večji strošek za plačilo odlaganja na deponiji Cerod. Tudi zaposleni, ki so dober teden dni delali pozno v noč, bodo morali dobiti plačane nadure. Mi sicer imamo trenutno naročila Ministrstva za notranje zadeve oziroma policijske uprave Novo mesto za izvedbo teh nalog, odvoz odpadkov iz vseh zbirnih oziroma teh sprejemnih centrov in pa drugih lokacij, kjer so nastajali te odpadki. Bomo videli, jaz upam, prvi računi so bili že izdani, 30-dnevni plačilni rok, pa bomo videli, kako bo s plačilom teh storitev. V Brežicah upajo, da se bo država ob tretjem begunskem valu odzvala z boljšo organizacijo. Želijo naj imajo begunci ogrevanje prostore, dnevno en topel obrok ter tuše in umivalnike s toplo vodo. V naši državi smo dosegli cilj 10 tisoč postelj oziroma posteljnih kapacitet, tisto, kar smo imeli v osnovi kot cilj in tega ne bomo povečevali. Seveda pa bomo nekatere centre premikali v grajene kapacitete, namreč treba je v zidanih objektih zagotoviti ogrevanje in temu bomo posvetili vso pozornost. Obstaja razlika med nastanitvenimi centri, s katerimi upravlja civilna zaščita in morajo zagotavljati beguncem higienski minimum po mednarodno sprejetem standardu, ter med sprejemnimi centri. V brežiški občini so sprejemni centri in z njimi upravlja policija. Spremljali ste Posavski obzornik. Ostanite v družbi Televizije Vaš kanal še naprej. Srečno!